Simboličnim prižiganjem lučk ob spremljajočem programu je Vesna Kusin, namestnica župana Zagreba, predala ljubljanskemu županu Zoranu Jankoviću veliko srce. Prijatelj so med obeje mesti je tradicionalno, jaz se hvaležem, da smo dobili ta lepi bor kot peto mesto, prijateljsko mesto. Mi smo evo upravo poklonili jedno veliko srce gradu Ljubljani kao znak prijateljstva grada Zagreba i ono znači da pozivamo uvijek Ljubljanu, ali širu Sloveniju u Zagreb, ali ne samo u Zagreb, nego i u Hrvatsku. Hrvaška je za Slovence tradicionalno priljubljena počitniška destinacija, letos se je obiskalo več kot 1.200.000 Slovencev. Podarjeno drevo je zato veliko več kot le protokolarno darilo. Je več kot samo božična jelka, seveda kot je to en znak globoke povezanosti med dvema gradovoma, dvema mestima in narodoma, državama tudi. Jelka, ki meri v višino 9 metrov, je okrašena s simboličnimi lectarji v 200 kroglah ter z več stoletnimi lesenimi otroškimi igračami za območja Hrvaškega Zagorja.